Dober večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Nocoj bo kultova gostja sodelavka našega uredništva Anja Kocman. Magistrica kulturologije, ki vsak teden poroča o kulturnem dogajanju v naši regiji, se je pred kratkim vrnila iz Kenije, kjer je delovala kot prostovoljka organizacije Pina iz Kopra. Anja, dobrodošla. Pozdravljena. No, verjetno še nekako urejaš spomine in občutke, pravzaprav, kako je bilo? Ja, je še kar zelo intenzivno, vsak dan se mi zdi, da še obujem spomine, pa jih probam res nekako sestaviti v celoto. No, za danes si pripravila tudi bogat arhiv fotografij, ki si jih posnela, mogoče čisto na hitro. Za kakšne fotografije gre? V bistvu sem imela sabo fotoaparat, se moram sestri zahvaliti, da bi ga je posodila, ki je bil malo boljši. In mislim, da je tam že naraven, ljudje so sami klicali po fotkah, tako da bodo lahko gledalci in gledalke videli, kaj je gor. No, kako bi tako na kratko opisala to izkušnjo za Afriko v primerjavi z življenjem tu doma, ki ga živiš v Postojni? Ja, moram reči, da nisem vedela, kaj naj pričakujem, ko sem šla tja. In mogoče je boljše, da nisem vedela, kaj, ker ko sem prišla, sem ugotovila, da je tam vse čist drugače. Tako da je bilo in intelektualno in emocionalno zelo intenzivno in hkrati je bila to ena najboljših izkušenj, pač, tako da, ja, je pa res tudi stvari, ki so podobne, so čist drugačne od samega načina komunikacije do narave, do prometa, vse je drugače. Ja. Kaj te je pa spodbudilo k odločitvi, da greš za 2 meseca k plemenu kurja v Kenijo? Ja, tako je, že za čase študija sem izkoristila obedve Erasmus izmenjavi, torej izmenjavo in prakso v tujini, nikoli pa nisem šla na to EVS izmenjavo, European Voluntary Service. In ali sem si, ja, tako, ja, tako, ja. Jaz sem si pa tega zelo želela in potem je poleti nastopil 30. rojstni dan in majhna krizica zraven in tudi zadnja opcija za it. In potem se je pojavil ta oglas in ko sem prebrala, sem videla, da je to res zame. Prvo, kot prvo sem si želela iti v Afriko, drugo kot drugo pa pač se je projekt ukvarjal s pravicami žensk, s čimer se tudi drugače ukvarjam, tako da se mi je zdelo idealno, da se prijavim. No, za hip se ustaviva tu pri pravicah žensk. Zakaj pravzaprav gre? Da malce osvetljiva to, zakaj si šla? Ja, tako pač v Keniji so 4 plemena, ki obrezujejo dekleta. Tam se reče ženska genitalna mutilacija. In ta poseg je zelo boleč. In sicer poseg ima zelo široko zaledje, ki je tako mitološko, kot religijsko in pač zelo staro. Gre se pa za to, da punci po prvi menstruaciji obredno z velikim praznovanjem odrežejo klitoris. Zdaj, meni se to dejanje zdi sporno, hkrati se mi je pa zanimivo zdelo tudi to, da je tukaj kenijska organizacija, ki hoče to spremeniti. Zato sem rekla, sama se ne bi šla vtikati v njihovo kulturo, če so pa tam aktivistke, ki želijo spremeniti realnost, sem pa rekla, grem lahko tja in pač jim pomagam z mojimi, recimo, evropskimi aktivističnimi izkušnjami. Hkrati so pa tudi ostala področja pravic žensk tam zelo kritična. Ni inštitucij, ki bi pomagale ženskam, ki preživljajo nasilje v družini. Potem je tudi slabo znanje na področju kontracepcije in planiranja družin, tako da, mislim, ženske tam pač imajo področje, o katerih jih je potrebno informirati in glede na to, da so v Keniji pač aktivistke izražile pač željo po pomoči, sem rekla, da se jim pa pridružim. Tako nekako. No, preden nam boš opisala, kako pravzaprav je potekalo tvoje delo, mogoče za vse tiste, ki bi si želeli podobne izkušnje, seveda
Nisi šla kar sama. Ne. Kot sem povedala v uvodu, si delovala kot prostovoljka organizacije Pina iz Kopra. Torej, potrebuješ neko organizacijo, ki ti to organizira, seveda. Ne? V bistvu je bila ta naša izmenjava znotraj enega veliko večjega projekta, ki se je imenoval Equality for Change, torej enako za spremembo. In vodje tega projekta so bili to društvo Pina iz Kopra. Hkrati so bile pa udeležene v to zadevo tudi Italija, organizacije iz Italije, iz Nizozemske, pa iz Mozambika, Tanzanije in Kenije. Imeli so znotraj tega ogromnega projekta veliko manjših projektov, ukvarjali so se tudi z multimedijo in spremembo na področju pač pravic spola in tako. In ta projekt je bil znotraj tega. Zame so v bistvu oni uredili večino birokracije. Moram reči, da je šlo zelo na lahko, ne glede na to, da je pač na afriški strani včasih zadeve potekajo malo počasneje. Ampak v bistvu je že od same prijave naprej vse potekalo gladko. Tako da smo bile pa tam v bistvu jaz, tako kar prostovoljka iz Slovenije, pa prostovoljka iz Italije in dve prostovoljki iz Nizozemske. Tako da smo šle štiri naenkrat in mislim, je bilo zelo fajn izkušnje in organizacije in vse. Torej, kakšne so bile tvoje naloge in odgovornosti pravzaprav dol v plemenu Kurja? Ja, mi smo prišli v to vas, tam nas je v bistvu pričakala Natalie, pri kateri smo tudi živele. Natalie Robi Tingo je v bistvu 23-letna punca, ki je ravno kar doštudirala. Je prva punca v njeni vasi, ki je končala faks in tudi prva, ki ni bila obrezana. Prihaja pa iz ene malo bolj premožne družine, tudi izobražene družine in njena mati je tudi pač političarka, torej se zelo aktivno udejstvuje za spremembo v tem plemenu. Torej, živeli smo pri tej družini, naše naloge pa so bile nekako tako, da smo obiskale 12 vasi. V vsaki vasi smo najprej obiskale dekleta, potem pa starejše ženske. Starejše ženske, mislim, nad 20 pač, tako. In naša srečanja pa so potekala v obliki nekih forumov, se tam reče, kar so bile v bistvu neke delavnice. Mi smo pripravili nek program, ki je bil zelo interaktiven. Ukvarjali smo se pri dekletih predvsem z pač genitalno mutilacijo, pa tudi z problemi, ki se tičejo okoli menstruacije, pa s tem, koliko je šola pomembna. Z ženskami smo se pa ukvarjali tudi v bistvu z vprašanji planiranja družine, pa tudi genitalne mutilacije. To smo naredili, pa nasilja v bistvu tudi v družini, to smo naredili na tak način, da smo poskusili čim bolj interaktivno vključiti tudi ženske, česar tam drugače niso ravno navajeni, ker so navajeni zelo tega avtoritetnega nastopa, avtoritete in publike, ki zgolj posluša. Tako da jim je bilo zanimivo se vključevati in tudi se mi zdi, da so uživale v tem. Probali pa smo to narediti tako, da smo bile čim manj evropocentrične, ampak v bistvu smo zgolj nekako probale odpirati debate, potem pa smo same videli, kam je debata šla in smo jim v bistvu probale dovoliti, da se tudi one same pomenijo mogoče v temah, ki so drugače tabu. Uporabljali smo veliko gledališča, kar pomeni, da smo sestavile eno kratko igro, potem pa so one ugovarjale tej igri recimo in same lahko spremenile konec. No, tako da smo probali biti čim bolj, ne vem, da je bilo res živahno pa zanimivo. Na koncu je bilo pa tako, ker to je še kar pomembno tam, da se udeležijo, da se nekaj podari. Tako da smo podarile otrokom z Lizike, pač ženskam pa Milo. Ni bilo dosti, ampak se mi zdi tako majhno darilo, da jih v bistvu zmotivira, da pridejo. Tako da, mislim, imele smo tudi ekipo kenijskih prostovoljk, domačink, ki so večinoma prevajale, to so bila zelo mlada dekleta, tudi aktivistke. Zdaj, koliko smo dosegle, mislim, da ne dosti, ampak včasih že sam, če odpreš teme, da si ljudje upajo o njih govoriti, je to včasih že dovolj, se mi zdi. Tako da, Kakšen je pa način življenja te skupnosti, v kateri ste prebivale? Kakšni so recimo odnosi v družinah? Zdaj, tako, oni so zelo, zelo, zelo majhna manjšina v Keniji, tako da kot prvo ne mogoče poudarjam, da iz njih ni sklepati na celotno družbo kenijsko, ampak je pa tako, da odnosi v družini so predvsem zelo drugačni.
Prvo kot prvo je tam še vedno zelo prisotna poligamija, ki totalno spremeni pač sistem od našega, ne? Kar pomeni, da ima en moški lahko več žena, ponavadi ima 2 do 3. Načeloma ne bi imel toliko žen, kolikor jih lahko preživi, ne? Ker ženske ponavadi ostajajo doma, ampak tam vlada huda revščina. Ne zgolj zaradi tega, ampak so vsi zelo revni in je zato življenje zelo težko. Torej, v družini recimo imamo enega očeta, potem 2 ženi in potem ima vsaka recimo tam od 5 do 10 otrok, včasih tudi 20, ni tako redko. Vsaka? Ja, mislim pač, mislim, to je zelo redko, ne, da ti ekstremi, ampak da jih ima pa 21, pa jih je kar precej, 10 je pa že skoraj, da, mislim, da je 1/8 povprečje, no. 5 otrok imajo recimo družine, ki nekako planirajo, ne. Zdaj, okoli planiranja družin, ki bi mogoče mal rešilo vprašanje revščine, saj bi starši lahko izšolali recimo vsaj 1 otroka ali 2, je tako, da so, da je od okoli planiranja res ogromno mitov, ki jih na nek način širi tako tradicija, kot tudi okoliške religijske inštitucije in se pač nekako ustajajo in so jim ženske pač zveste, kar pomeni, da naprimer verjamejo, da če bodo uporabljali kontracepcijo, da potem ne bodo mogli več otrok, ali pa če jo bodo uporabljali, da potem bodo v primeru, da se odločijo imeti še vedno otroke, bodo ti otroci bolni, ali pa kaj še kaj se... Mislim, nekako na ta princip grejo te zadeve, tako da družine so ogromne, so revne, ampak njim pa nujno tako hodo. Je veliko alkohola, je precej nasilja, ampak se jemlje kakor norma, kakor nekaj normalnega v bistvu. In pač, če se ženska odloči iti, nima možnosti. Res v skrajnih primerih gre lahko domov k svoji izvorni družini, ampak načeloma pa ostane. Se pa zelo ženske bojijo, da si bo pač izbral naslednjo ženo, če ne bodo poslušne in vdane, zato pač to so tudi same izrazile. Včasih imajo par več otrok, če mož hoče, sem za to, da ostane pač z njimi, no. Mislim, tako. Zelo je drugač predvsem. Ni mogoče zasoditi, ker je pač to njihov lifestyle, ampak ja, je pa res čist drugi sistem. No, njihov življenjski stil si omenila, kako pravzaprav se preživijo, s čim se ukvarjajo? Bolj ali manj s kmetijstvom. Jaz sem bila sicer tam zdaj v deževni dobi, tako da zdaj vse tam zeleno in krasno in koruza je bila povsod in vse je cvetelo in bananovci so bili polni in mangovci. Kako je pa v sušnem obdobju, si pa niti ne upam predstavljati. Tako da včasih je že sam dostop do vode ogromen problem. Tako da živijo v bistvu s tem, da se preživljajo z nekim res mini kmetijstvom, ki mogoče ni najbolj izkoriščeno, pa s tem ne mislim namigovati, da bi mogli izkoriščati zemljo na ta način, kot jo mi, ampak včasih jim res mogoče primankuje malo znanja, da bi izboljšali svoj način pridelovanja, vsaj tako so me informirali, tako da mogoče bi mogli še delati na tem, no, da se čim bolj izkoristi tisto, kar imajo. Kaj pa bivališča, kje živijo? Ja, tako, v bistvu je zelo lepo, slikovito in dosti bolj čisto, moram poudariti, kot bi si ljudje mislili, ker hiše so iz blata, tako da v bistvu sama izgradnja ni tako draga, tako da vsaj tukaj pač lahko poberajo materiale iz okoliške narave. Ponavadi to zgleda tako, da je to eno malo, eno gospodinstvo, torej recimo mož z 2 ženami, je sestavljeno tako, da je mož v eni hišici iz blata, žene z otroci, vsaka s svojimi, pa so zraven, tako da so nekako sestavljeni v eno kombinacijo pač ta hiš eni ob drugi. Streha je ponavadi iz slame, včasih so delali večinoma okrogle hiše, ki so bile baje boljše, zdaj so moderne kvadratne, ki baje dosti slabše regulirajo temperaturo, ampak jih vseeno uporabljajo, ker so pač moderne. Noter pa, tam, ko sem bila na obisku, je zelo skromno opremljeno, ampak ponavadi res zelo čisto, so pa noter tudi na dvorišču pač ponavadi še živina, ne, tako da je vse eno z drugim, včasih malo dež pada noter pa tako, no, ampak se mi zdi, da, ne vem, si uredijo čim boljše s tistim, kar imajo, mislim, tako, ja.
Kako si pa komunicirala z ljudmi, ki si jih srečevala? Sicer si večinoma se pogovarjala s predstavnicami nežnejšega spola, mogoče s pomočjo kenijskih prostovoljcev? Ja, tako je. V Keniji sta dva uradna jezika, in sicer angleščina in svahili. Angleščina je sicer se uporablja v šolah, ampak ker veliko ljudi hodi v šolo zelo kratek čas, je na vasi pač ne govori. Svahili govori marsikdo, ampak ga jaz pač ne, tako da sem se v bistvu navadila par besed iz svahilija, pa par besed iz kurije. In to je izgledalo tako, ker ljudje zelo radi komunicirajo in radi pozdravijo. In tako sem v bistvu teh par besed, ki sem jih poznala, v bistvu vsakodnevno izmenjevala s vsakim. In zdaj še posebej štosno je bilo, ker nekateri ljudje so bili na začetku zelo navdušeni, ker sem se navadila teh 5-10 besed. In na koncu po 2 mesecih malo jezni, ker je moj besednjak ostal pač na istem nivoju, kao da se nisem več navadila. Tako da, ja. Ampak je šlo, z rokami se vse da dosežeš, to se mi zdi. No. Recimo, bi nam predstavila kakšno besedo v tem jeziku? Moja najljubša je kuku, kar pomeni kokoš, ker je bila tudi prva, katera sem se navadila. Zdaj ta vsakodnevna konverzacija tudi med njimi poteka abari mizuri, kar pomeni abari kako si, mizuri dobro, in to vsi med sabo uporabljajo. Medtem kot med odraslimi in otroki je pa škamu marhaba. Tako da, pozdrav otroka starejšemu in marhaba pač odzdrav. Tako da, asante sana je hvala, pa je, ker smo na koncu sestavili en ples na zadnjem festivalu, na en komad, ki se kliče tu na Kubali, vem, da to pomeni zdaj strinjamo se. Tako da, to je nekako bolj ali manj to, na žalost. Ja, vidim, da si se kar tako nekako uživela v njihovo življenje. ja. Se enostavno kar padeš noter, ker je vse polno otrok in ljudi na cestah, tako da srečuješ non-stop ljudi že na vsakem sprehodu ali pa sem, da greš na WC, pač ker ga imaš od zuni, že nekoga srečeš. Tako da, Na prostovoljke ste izpeljali tudi projekt s knjigo V lepšo prihodnost. Ja, to se nekako rodilo tako, da je to predlagala naša gostiteljica Natali, kakor svojo željo, da bi enkrat rada ustanovila knjižnico v svoji vasi. Kajti prva knjižnica je 5 ur vožnje stran, tako da večina ljudi na vasi sploh ne ve, kaj knjiga v končni fazi skoraj da je. Poznajo učbenike, ampak knjig pa niti ne. Zdaj obstaja, to sem večkrat slišala, ne samo enkrat, star kenijski pregovor, ki pravi, da če hočeš skriti denar pred Kenijcem, ga skri v knjigo. Takrat ga ne bo nikoli najdel. Ne? Tako da, in Natali si nekako trudi, da bi to spremenile. In potem smo mi rekli, ma kaj pa, če bi probale me 4 nekako zbobnati vse znance, prijatelje, okolico, pač sodelujoče organizacije recimo, da bi nekako zbrali dovolj denarja, da nekako vsaj začnemo to. Tako da smo potem nekako sestavile ta projekt s knjigo Svetlejšo prihodnost oziroma One Book a Day Will Brighten Her Way, kakor je bilo izvorno v angleščini, kjer smo mogoče v angleškem izvorniku poudarile še to, da delamo tudi za dekleta predvsem, ne, da za fante ne bi hotele, ampak one pač trenutno potrebujejo več izzivov, da lahko so pismene, no, ker prej končajo šolanje. Tako da smo potem naredile to prošnjo in nekako sestavile, koliko denarja rabimo, in moram reči, da je bil odziv čudovit. Lahko povem, da sem že samo iz te postojnske slovenske strani pač zbrala 900 evrov, kar me je čist vrglo iz tira, tako da še enkrat hvala vsem, ki so se angažirali in pač donirali ta denar. In sicer knjižnica se bo zdaj odprla, mislim, da začetek marca. To bo nek manjši prostor, ki že obstaja, potem so pa ambicije večje malo kasneje. Nekako smo štartali na začetku na okoli 500 knjig, pa na ste barvanke, pa na kup pač vseh teh, ne igrač, ampak sredstvo, ja, pomagali za ustvarjanje recimo, da se bodo otroci lahko v tem prostoru nekako družili, imeli dostop do knjig in nekako, da bi se jih na nek način motiviralo
pač za neko ustvarjalno druženje, ki zdaj tam mogoče zaradi hude revščine in zaradi tega, ker so pač starši preobremenjeni z ostalimi zadevami, imajo mogoče manjši dostop do teh dobrin. Tako da jaz upam, no, Natalie res planira, da bi pač tudi potem kasneje vabila prostovoljce, tako da upam, da bo zadeva zaštartala in da bo to tako, kakor je bilo zastavljeno, oziroma sem prepričana, da bo, ampak da bo pa res nek dolgoročen učinek. Yeah. Kako si dojela to družbeno ozračje v Keniji? Obstaja politika, ki se nekako trudi premagovati te škodljive rituale, nepismenost? Tako, kar se nepismenosti tiče, je tako, da šolski sistem v Keniji pač je, obstaja veliko javnih šol, ampak denarja pa ni, ker je to res skrajno revna država. To pomeni, da v bistvu, ko učenec učenka pride v šolo, si razred zdeli 120 otroci. Ne? Kar pomeni, da se težko dela s tako ogromnimi skupinami in učitelji so zelo avtoritativni. Mislim, preveč, če se mene vpraša, ker v bistvu so sami proti 120 ljudem, tako da je odnos zelo tak direkten, malo surov, ne da se obdelati veliko snovi. In hkrati pa ta avtoriteta, mislim, da zelo vpliva tudi na otroke, ker če imaš 4-letno punčko, ki za tabo divja po ulici in te hoče pozdraviti in se te hoče dotakniti in vse to, imaš potem čez par let 80-letno punčko, ki si niti ne upa predstaviti in je tako sramežljiva in je ta njena izraznost tako zatrta, da v bistvu je čist drugačno karakterno pač zasnovana, po mojem, predvsem zaradi tega hudega šolskega sistema. In zdaj tako je spet le vprašanje revščine. Javne šole pač so na voljo, ampak starši bodo rajše uporabili otroka za delo na polju, za delo na njivi, za delo doma, kakor za šolo. Dvojno tu nasrkajo pač punce, zaradi tega, ker že naprimer sama menstruacija, ki je nam pač nekaj vsakdanjega, je za njih problem, kajti nimajo denarja za drage vložke in zato punce za časa menstruacije ostanejo doma, ne grejo v šolo. Kasneje sledi obrazovanje. Po obrazovanju večina punc ne gre nazaj v šolo in so pač velikokrat že zelo mlade pač poročene v dogovorjen zakon in potem se njihovo šolenje konča, kar se pokaže kot problem leta kasneje, ker tudi, če se odloči, da bi šle mogoče v to manjše podjetništvo, za katero se marsikatera zdaj odloča, naprimer, da proda par paradajzov na dan na tržnici, ne morejo v to iti, ker pač ne znajo dobro šteti. Ne? Tako da problemi so zelo stvarni. Ne? Mislim, tako, kar se pa tiče države, je tako, da politike tudi glede obrazovanja so. Obrazovanje fantov se spodbuja, zaradi tega, ker po vseh teh letih ne morem verjeti, ampak to dejansko je, še vedno verjamajo in to na državni ravni, na pač ministrstva, da obrazovanje fantov zmanjša možnost okužbe s HIV-om. In zato fante tudi v tistih kulturah v Keniji, kjer prej jih niso obrezovali, jih zdaj vsi obrezujejo, ker mislijo, da s tem to preprečijo, kar je laž v bistvu. Ne? Obrezovanje deklet pa je prepovedano in za starše oziroma osebe, ki obrezujejo, je predpisana zaporna kazen, vendar se ta politika ne izvaja. Prvo kot prvo zato, ker pač ta klani znotraj plemena, ki to obrezovanje izvajajo, so zelo močni in zelo držijo skupaj, kar pomeni, da se policija ne upa vključevati zaradi tega, ker se bojijo osebnega maščevanja. Tam, kjer je mogoče to vseeno bolj možno, pa načeloma ne posegajo, ker je zakonodaja zelo slaba. Zakonodaja naj bi namreč kaznovala starše, ker so obrezovali hči, kar pomeni, da bi starši odšli v zapor, kar pomeni, da bi za zapor šli statistično gledano verjetno starši, ki imajo doma 8 otrok, kdo bo poskrbel za njih. Tako da v bistvu namesto, da bi vlagali v neke dolgoročne politike, da bi se v bistvu poskušalo izkoreniti ta del kulture, se v bistvu zgolj izogibajo temu, dolgoročnih politik pa dobesedno ni. Kadar so pač ta obrezovanja, ki so v vsakem klanu na 2 leti, spridajo pač neke Nevladne organizacije, ki
pač ustanovijo tam kampe in v te kampe dekleta lahko zbežijo ta čas, dokler obrazovanje poteka. Ampak potem ta dekleta pridejo domov. Prvo kot prvo, zaradi tega, ker ni dolgoročne politike, ki bi poskrbela, kdo bo za ta dekleta skrbel. Torej, šolnine si ne morejo prvoščiti in morajo iti domov. Ko pridejo domov, so ponavadi deležne vseh možnih hudih žaljivk, tako strani družine, kot strani pač tudi vse okolice. Družina postane stigmatizirana, poleg tega tudi one v bistvu jim je prepoveden kup stvari, ki jih drugače lahko počnejo in sicer naprimer ne smejo iti na polje in pač skrbeti za žito, ne smejo natakati vode in zanimivo tudi, da ne smejo odpreti družinskih vrat, kar je dejansko velik problem, tako da v bistvu država ne poskrbi za to, da bi nekako vlagala pač magar v štipendije za ta dekleta in dokler bo tako, bo to tak rok, ne, mislim. Še veliko dela za aktivistke. Ja, točno tako. Moram pa poudariti, mogoče bi sem še tle poudarila, da vseeno je kup deklet, ki ne sledi slepo kulturi. Tako da ni tukaj samo intervencija Zahoda, ki bi rad to izkoreninil, ampak tudi same pač želijo nekako obežati, ampak jim načeloma ne uspe. No, vidim, da, kot sem že prej rekla, da si se uživela in te neke globoke izkušnje verjetno puščajo neko sled tudi pri tebi. Kako je Kenija vplivala na te? Mogoče še ne vem, v končni fazi, ne? Je še prezgodaj o tem govoriti. Ja, mislim, kup stvari me je zelo prizadelo, kup stvari me je tudi zelo razveselilo. Mislim, res, ne vem, ker mogoče ta njihov pač stik z naravo, pa odsotnost vseh medijev, pa tu iz ljudi prinese nekaj drugega. Mogoče ta iskren temperament, pa to iskreno veselje, katerega sem se kar navzela, no, in bi je zelo pasalo biti v takem okolju. Kar pa zdaj vidim trenutno, je pa to, da sem prišla domov, bi kar zmetala v smeti, ne, ker se mi zdi, da smo navajeni toliko vsega več okoli sebe, pa je ful stvari mogoče nepotrebnih v bistvu. Ne. Ja, tako, ne. No, seveda, fotografije narave, ki si jih posnela, so čudovite. Verjetno si doživela Kenijo tako, kot jo vidimo v dokumentarcih. Ja, mislim, toliko neverjetnih lepot, kakor je tam, pa imam zelo rada Slovenijo in še marsikater plac na svetu, ampak tam je bilo res, vse je tako intenzivno. Mislim, in dostkrat se zgodi, da okej, pač ceste so zelo blatne in zelo prašne in potem hodeš po tisti cesti in ni konca in prideš za ovink in je eden najlepših razgledov, kar si kdaj v življenju videl. In to se dogaja dan na dan, vse pa vsod. Seveda so pa še ti posebni biseri, ki so pa res prekrasni, naprimer ta park Masai Mara, kamer smo pač šle na safari, ki smo si ga prvo šle pač v mes, da mal ubežimo v mal drugačen svet. In mislim, to je nacionalni park, manjši del je v Keniji, večji del je v Tanzaniji in mislim, tam res vidiš vse te živali iz dokumentarcev in je prekrasno in pač je taka ena z teh stvari, ki se jih ne da mogoče opisati, jih je boljš videti na fotografijah. No. Tako da potem smo bile pa, ne vem, tudi še v tropskem deževnem gozdu, ker so mi bile najbolj zanimive opice, ampak hkrati smo tudi, se mi zdi, malo v Sloveniji razvajeni z gozdovi, pa imamo tudi tukaj lepe stvari, tako da me je navdušil, ampak sem videla lepe stvari tudi tukaj podobne. Pa na koncu smo pa šle na, pač v ta tropski raj, Diani Beach, pa Kilifi, v okolici Mombase, ki je bil pa tudi zanimiv. Mombasa je drugo največje mesto v Keniji in je bilo dolgo zgodovinsko pod arabskim vplivom, tako da je malo drugače. In tam zraven je ta Diani Beach, ki je v bistvu prekrasna par kilometrov, ne vem koliko, dolga plaža, ki je res rajska. Mislim, pa mogoče je tam posebno tudi zato bom kar povedala, ker sem prvič v lajfu videla ta intenziven seks turizem, pač, ko pač priletne Evropejke hodijo tja zaradi mladeničev, no, in je to zelo opazno, no, mislim, tako da je tak mal poseben kraj. Potem smo šli pa še v Kilifi, na drugi strani Mombase,
tam je pa pač tudi tak bolj hipijski raj, no je bilo fajn, mislim. Tako da smo videli še malo teh krajev, ki so mogoče turistični, ampak so z razlogom turistični, ker so res pač lepi. In seveda ja. Ljudje v mestih živijo popolnoma drugače kot ljudje na podeželju. Ja, Kenija ima zelo močen ta srednji razred, še posebej v Nairobiju. Mislim, da oni živijo nek življenjski stil, ki je zelo podoben našemu. Pač so zelo šolani, hodijo v kino, v gledališče, ven, mislim, zelo podobno je, skoraj da, mislim, da nekako ni razlik. Bi pa mogoče še omenila kot zanimivost, ker vse jaz tega prej nisem vedela, da je v Keniji poleg teh 42 plemen, ki živijo tam, tudi ogromno Indijcev, ki so pač prišli za časa grajenja železnice, začetek 20. stoletja, te so jih pa pripeljali pač kolonizatorji Britanci, ker so bili pač nekako pod isto kolonijo in zdaj v mestih res ogromno Indijcev, ki so v bistvu že 100 let nekako tam ne, in ostajajo v Keniji. Tako da, ja, mesta so zanimiva. Mogoče še edino tudi Nairobi ima v sebi ta dva pola. Eden je ta zelo moderno mesto z vso infrastrukturo in so ponudbo, kakor jo nekako nudi zahodni svet. Po drugi strani je pa tukaj tudi Kibera, ki je pa največji slam, največje barakorsko naselje v Afriki nasploh. Tam je pa res najhujša revščina. Mislim, mogoče celo hujša, kakor v odročnih vaseh, ker to je sredi urbane površine, kar pomeni, da niti pač nimajo vrtov ali karkoli in so res grozovito revni, no, tako da, ampak hrati tudi eni najbolj nasmejanih ljudi, kar sem jih videla, tako da ta nasprotja so zelo močne. Se boš vrnila? Ja, mojem ja. No, prostovoljske izkušnje si nabirala tudi drugod. Ja, že odvedno in sem nekako to odvedno podpirala, sodelovala pri različnih festivalih, društvih in tako dalje, tako da, ja, jaz še vedno pač spodbujem vsakega, da naj si vzame čas tudi za to. Čeprav je pa mogoče treba tudi poudariti, da odkar je kriza v Sloveniji, se sta prostovoljstvo in izkoriščanje pogosto z roko v roki, tako da s pametjo pa res v projekte, v katere pač ljudje verjamejo. Se mi zdi, da je to pomembno. Kaj prinaša tebi prostovoljstvo? V bistvu je toliko ratelo rutina, ampak v dobrem smislu, da niti ne vem več, da bi točno določila. Mogoče ta izkušnja je bila res posebna, tako da pač mi je prinesla vse te stvari, katere sem že opisala, ampak prostovoljstvo samo po sebi se mi zdi pa bolj nuja, kakor v bistvu, mislim, nekako način življenja. Ne vem. Si pospravila že kovček ali že snuješ kakšen nov projekt? Je še kar sprazdjen. Par stvari je še noc, to vem, da mora vstati še kak mesec. Ampak ja, mislim, da se bo prej ali slej, upam, da kaj napolnil, vsaj za kakšno krajšo stvar. No, no upam, da vsaj do začetka poletja ostaneš postojni, ker smo te uredništvo zelo pogrešali. Jaz tudi vas. Hvala, da si delila svoje izkušnje, spomine z nami. Hvala za povabilo. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, hvala za pozornost. Naredite si lep večer in srečno.